pozdrav vsem skupaj. Danes bomo predstavili v bistvu, kako zgleda kakovostno ogrevanje v nogometu z poudarkom na različnih vsebinah. Se pravi, eno bo priprava za trening vzdržljivosti, osnovne in specialne, drugo priprava za trening taktike, v našem primeru podaja na tretjega igralca, potem imamo priprava za trening tehnike, v našem primeru za učenje driblingov, in pa potem še imamo na koncu ogrevanje oziroma pripravo za trening hitrosti. Zdaj, kar se samega ogrevanja pa tudi ostalih vaj tiče, zelo radi rečemo, to je bilo kakovostno, to je bilo dobro, to je bilo super, to je bilo fenomenalno. Ampak se pa ne vprašamo, ali je to res dobra ocena, ali je to res tisto, kar pač opredeli neko zadevo, ali pa tudi igralca za fenomenalnega, ali obstajajo tudi kakšni kriteriji, se pravi, neki pokazatelji kakovostnega dela. In zdaj tudi zakonitosti športne vadbe nam v bistvu dirigirajo neke smernice, kako bi naj stvari na terenu zgledale. Zdaj, pri samem ogrevanju gre za neko pripravo, čisto preprosto povedano, naših nogometašev za napore, ki jih čaka v glavnem delu treninga. Imamo v bistvu psihološko pripravo, tu lahko gledamo, da v bistvu z nekim kvalitetnim ogrevanjem lahko tudi igralce motiviramo za vadbo. Hkrati tudi vemo, recimo pred tekmami, da ima marsikdo neko hudo tremo in potem, če neko površno slabo ogrevanje naredimo, se tudi ta napetost ne popusti, se pravi, tudi treme ne odpravi, tako da tudi zato je ogrevanje lahko v redu. Potem imamo fiziološko pripravo, se pravi, da spodbudimo delovanje srca, da dvignemo srčni utrip, da dvignemo v bistvu segretost mehkih tkiv, in pa potem imamo tudi še, posvešimo tudi dihanje, ja, s tem povečamo sam privzem kisika, in pa potem imamo še anatomsko pripravo, se pravi, tu pa pripravimo tudi naše kosti, sklepe, hrustance, vezi, kite in mišice za napore, ki bo sledili v glavnem delu treninga. Zdaj, po neki strukturi ogrevanja, tako tudi pač učimo na Fakulteti za šport pa na Nogometni zvezi Slovenije, je ogrevanje sestavljeno iz več dela, in sicer iz uvodnega dela, iz gimnastičnega dela in pa iz intenzivnega dela. Zdaj, uvodni deli jih je v bistvu lahko več. Gimnastične vaje se priporoča, da izvajamo v več sklopih, se pravi, da ne traja predolgo, pa da ne pride zaradi tega do ohlajanja. Ni pa nujno, sva lahko naredimo tudi v enem sklopu, s tem, da te potem morajo biti gimnastične vaje povezane tudi z nekimi dovolj intenzivnimi gibalnimi aktivnostmi, da se to ne zgodi. Ne? Ker zdaj, če jaz samo statično raztezam, zelo dolgo časa se bom tudi ohladil, srčni utrip se bo umiral in tak naprej, če pa to kombiniram tudi z nekimi skippingi, z vajami za moč in tak naprej, normalno bomo hrano tudi, ne? Če zdaj skipa obračamo v kolku, bom vseeno ne bom povzročil hlajanja, tako da lahko je tudi v enem sklopu. Jaz sicer večinoma uporabljam več sklopov, včasih zaradi raznovrstnosti pa tudi samo enega. In pa ogrevanje na koncu vedno zaključimo z maksimalno intenzivnim delom, se pravi z vajami zelo visoke in pa največje intenzivnosti. Tako da bomo zdaj tukaj pokazali 4 primere teh ogrevanj in potem samo nakazali prehod iz teh ogrevanj na glavni del, se pravi, da bo tudi vsebine v ogrevanju povezane z vsebinami v glavnem delu treninga.